Dejan Jakarja, finalna serija še ni končana, tretja tekma zmaga Krke. Kje so razlogi za uspeh na domačem parketu podaljšane serije? Ja, prvo čestitam res fantom za eno zasluženo zmago, bom rekel. Tako kot sem že omenjal, proces adaptacije je uspel. Oni so bili agresivni, mi teh lahkih žog nismo zgubili, se pravi, smo napredovali v tem segmentu. Jasno, zdaj pričakujemo v Ljubljani še težje tekmo, oziroma njih še z večjo željo in mi moramo vrniti na enak način. Spet pripraviti nekaj novega, nekaj drugačnega, zdaj so tudi oni že adaptirani na našo igro in poskušati presenetiti. Ampak glede na vse, ni bilo veliko časa za pripravo, vseeno Olimpija je vrhunska ekipa, vsak detalj je lahko odloča in danes se ne pokazali tisto, kar smo delali, da smo pravilno se odločili. Preden se pomodiva pri ponedeljkovi tekmi, še par besed o vzdušju v dvorani. Ja, fenomenalno vzdušje, tako kot se za derbi spodob. Zahvaljujem se vsem navijačem, ki so nas prišli podpirati. In jasno, sami veste, mi smo imeli že med sezono ogromno težav pri tem, ko smo vodili že 15 točk ali več, se pravi, danes so nam dali tudi oni ta krila dodatna in zaslužena zmaga. Serija se nadaljuje, nedelja ne bo prosto, ponedeljek pa že četrta tekma. Ja, kot sem prej povedal, enostavno mi bomo mogli določene stvari spremeniti. Nekako vemo, da bo to strašno agresivna igra že od samega začetka, mi ne bomo spet pasti pod ta njihov vpliv. Se je že preteklo se dogajalo, da je Olimpija nepričakovano izgubila, pa je pol naslednja tekma bila tista, ki enostavno je bil prelahka zmaga njihova, ampak igralci se ga zavedajo, če se bomo držali vodil, jaz pravim, da gremo spet po presenečenju. Hvala za pogovor in srečno. Hvala. Đorđe Adžić, serija se nakon poraza ovdje u Novom Mestu vraća u Ljubljanu. Kako ste vi vidjeli ovu utakmicu? Čestitam ekipi Krke na zasluženoj pobjedi. Mi moramo da uđemo u sljedeću utakmicu sa mnogo većom koncentracijom. Hvala.